podjetju smo se zaradi razširitve kapacitet odločili za regalno skladišče, kjer smo izbrali podjetje OHRA, katero je kljub velikemu naklonu terena uspelo uspešno izvesti regalno skladišče, katero nam doprinese večjo organiziranost, večje kapacitete na manjši površini in pa predvsem zaščito pred vremenskimi vplivi. Z samo izvedbo smo zelo zadovoljni, kajti je celotni projekt bil izveden v dogovorjenem terminu. Regali so zelo enostavni za uporabo, saj nam omogočajo veliko fleksibilnost in prilagoditev rok po višini.